Dobar dan. Včeraj so ob 3281 testih potrdili rekordnih 238 okužb z novim koronavirusom. To je do zdaj najvišje dnevno potrjeno število okužb. Bolnišnično zdravljenje je v četrtek potrebovalo 86 bolnikov s COVID-19, 8 ljudi so odpustili iz bolnišnice, 15 jih je na intenzivni negi, od tega 9 na respiratorjih. Dve osebi pa sta umrli. Po podatkih COVID-19 sledilnika je delež pozitivnih testov 7,25-odstotni. Največ primerov, 46, so potrdili v Ljubljani, 12 v Mariboru, 10 pa v Murski Soboti. Največ potrjenih primerov, 51, je v starosti med 35 do 44 let. Več o aktualnem stanju glede bolezni COVID-19 pa sta danes sporočila vladni govorec Jelko Kacin in minister za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Janez Cigler Kralj. Poglejmo. Ta teden so nam v domovih v domovih za starejše pojavila nova žarišča. V Ljubljani, v Rakičanu, stanje ostaja še naprej zelo resno tudi v centru v Črni. V domu v Rakičanu je 10 stanovalcev okuženih, tudi kar nekaj zaposlenih. Morali so jih razseliti in prepeljati v druge bolnišnice, zato da bi se pripravili na spremenjene razmere. Vedno več je zdravnikov in medicinskih sester, tako po bolnišnicah, kot tudi po domovih, ki so pozitivne. Nekateri od teh so bili že v epidemiološki karanteni, kar pomeni, da v mestnem času verjetno niso mogli okužiti nikogar več, ampak te številke zagotovo skrbijo. Torej, v tem času, pol leta, smo uspeli z uspešnim timskim delom na vladi in strokovnim delom seveda zagotoviti dovolj ustrezne osebne varovalne opreme, zagotoviti tudi izobraževanja za njeno pravilno uporabo. Nadalje, če samo omenim aktivnosti našega ministrstva, smo zagotovili že v prejšnjem paketu proti korona 29 milijonov evrov sredstev za okrepitev kadrov v teh domovih. Iz tega bodo lahko domovi za starejše zaposlili dodatnih 550 zaposlenih. Poleg tega smo zdaj v PKP5 predvideli še dodatka, en dodatek v višini 20% plače za tiste zaposlene, ki bodo premeščeni iz enega v drug socialno-varstveni zavod, in pa 30% dodatek za tiste, ki bodo delali v sivi ali rdeči coni. Mark Toplak, ki je konec avgusta prejel soglasje vlade k imenovanju za direktorja splošne bolnišnice Jesenice, je včeraj prevzel funkcijo. Bolnišnica je tako po več kot letu dni in številnih zapletih vendarle dobila novega direktorja. Toplak med prioritete poleg zaključka energetske in požarne sanacije postavlja novo regijsko bolnišnico. Vse delamo na tem, da bi se objekti čim hitreje sanirali. Tedensko potekajo sestanki koordinacije, tako da včeraj sem na prvem sodeloval. Lahko povem, da bo tudi pri sanaciji so se spomladi zadeve ustavile z epidemijo in zdaj pospešeno delamo naprej. Imamo namreč kar nekaj okuženih zaposlenih in na samih vratih, se pravi v urgentnih ambulantah, prestrežemo marsikaterega pacienta, pri katerem potrdimo okužbo z novim koronavirusom. Praviloma splošna bolnišnica Jesenice ni bolnišnica, ki bi te paciente tudi sprejemala in zdravila, zato jih premestimo v zato namenjene ustanove. Praviloma v infekcijsko kliniko kliničnega centra, kliniko Golnik in pa v splošno bolnišnico Novo mesto. Bi pa seveda zagotovo poudarila to kronično pomankanje zaposlenih v zdravstveni negi, tako na področju tehnikov zdravstvene nege, kot na področju diplomiranih medicinskih sester in seveda tudi povezanih težav s tem. Gre se seveda za prebremenjenost tistih, ki ostajajo in pa njihovo slabo plačilo.
Javni stanovanski sklad MOL je objavil razpis za 30 najemnih stanovanj za mlade, na katerega se lahko prijavijo do vključno 30. oktobra. Stanovanja bodo namenjena mladim starim med 18 in 29 let, ki šele vstopajo na trg dela in so finančno šibki. MOL je objavil tudi razpis za najem bivalnega ateljeja, namenjenega ustvarjalcem na področju likovnih ali vizualnih umetnosti. Zainteresirani se lahko na razpis prijavijo do vključno 21. oktobra. Najemna stanovanja na območju mestne občine Ljubljana in občine Vrhnika pa bodo vseljiva predvidoma v letih 2021 in 2022. 10 stanovanj bodo oddali v najem mladim posameznikom, 10 jih bodo dodelili mladim parom, 10 pa mladim družinam. Ameriški predsednik Donald Trump je danes na Twitterju sporočil, da sta soprogo Melanijo okužena z novim koronavirusom. Takoj bova začela karanteno in okrevanje. To bova prestala skupaj, je na Twitterju zapisal Trump. Novico je sporočila tudi prva dama ZDA. Tako kot premnogi Američani sva tudi predsednik in jaz v karanteni doma, potem ko so bila pozitivna na testu za novi koronavirus. Počutiva se dobro in so preložila vse predvidene obveznosti, je zapisala. Ob tem je ljudi pozvala, naj poskrbijo za svojo varnost. Trumpov zdravnik pa je sporočil, da se ameriški predsednik dobro počuti in da bo še naprej brezmoten opravljal svoje naloge. Med okrevanjem pa bo ostal v Beli hiši. Donald Trump in Melania sta se na COVID-19 testirala potem, ko so v četrtek okužbo potrdili pri svetovalki Bele hiše Hope Hicks, ki je v torek s Trumpom potovala na prvo televizijsko soočenje predsedniških kandidatov v Cleveland. Bela hiša je tudi odpovedala današnje Trumpovo predvolilno zborovanje na Floridi. Poglejmo še vreme. Danes bo na vzhodu sončno, drugod bo bolj oblačno z nekaj dežja. Jutri popoldne bodo padavine od zahoda zajele državo. Danes bo v vzhodnih krajih deloma sončno in po večini suho, drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, občasno bo tudi nekaj dežja. Pihal bo južni do jugozahodni veter, ob morju se bo krepil jugo. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 20, na vzhodu in ob morju do 23 stopinj Celzija. Jutri bo sprva deloma jasno, le v hribovitih zahodnih krajih bo občasno deževalo. Popoldne se bodo padavine na zahodu okrepile in do večera zajele vso Slovenijo. Vmes bodo lahko tudi nevihte. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 16, ob morju okoli 20, najvišje dnevne od 19 do 24 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.